Slovanski skupini in takoj v uvodu naj povem, da sam absolutno podpiram in zakonitost, ustavnost, da bi tudi rad videl Španijo v takšni obliki, kot je, da bi še naprej rad tudi El Clasico gledal, čeprav navijač Barcelone, ampak ne glede na to politiko. Moram reči, da prihajam iz Slovenije, države, in ko sem včeraj pozval zaskrbljeno to, kar se dogaja v Španiji, so se nam v Sloveniji, ne samo meni, mnogim nepote slike zavrtele 25, 26 let nazaj. Mi smo imeli takrat ustavno pravico, kot je kolega Peterle povedal na prejšnji seji, smo v ustavi zapisano v Jugoslaviji takrat pravico do samo odločbe in na ustavo smo se sklicovali, da ne bo nobene nejasnosti. Moram pa reči, da je kljub te ustavne pravice v tistih časih poskušala srbska ideja preko policije, pa predvsem preko vojske, intervenirati v Sloveniji. In kje sem, kaj hočem reči v tej, če sem včeraj videl tudi neko podobnost. Tudi Slovenci smo imeli velike težave, ali iti na svojo pot ali ne, vendar ko se je začela ta represija iz Beograda, je bila odločenost iz dneva v dan večja. In jaz mislim, da je včerajšnji dogodek tudi dogodek, ki se ne bi smel zgoditi, ki ga moramo obžalovati, predvsem delno tudi obsoditi, vendar pa se bojim, da je šla zadeva zelo, zelo daleč naprej in bo reševanje tega problema prihodnje še težje. Kaj želim reči v tem tednu? Jaz mislim, da bilo, apsolutno se zavedam, da Španci poznate problem, ne poznamo ga drugi. Vi boste tudi rešitev morali poiskati. Bojim pa se, da je to, kar smo včeraj obnomerili kot posamezniki, pa tudi inštitucije Evropske unije, je še enkrat za premisliti, ali ni mogoče v tem konfliktu, ki če bo šel po tej poti naprej, bo samo eskaliral, vredno, da prije ta neka medijacija tudi strani Evropske unije in da umirimo in da zelo jasno tudi Kataloncem povemo, kakšne so te posledice. Ne vem, samo na glas razmišljam o tem, bojim pa se, kot sem že dejal, da vekolikor ne bo se ta ton in pa ostrina znižala, da bo prišlo še samo do eskalacije, ki bo imela neslutene razsežnosti in kot je bilo že rešeno, širom po Evropi lahko dobijo te primere razne zadeve.